Mirni peči je znova odmevala ljudska pesem. V tamkajšnjem kulturnem domu je namreč v organizaciji Društva podeželskih žena Mirna peč potekalo 6. srečanje ljudskih pevcev in godcev. Dogodek so začeli prirejati na pobudo pevske skupine Čebelice, ki deluje v okviru Mirnopeškega društva podeželskih žena. Mi smo začeli leta 2002 in smo sprva pripravljali koncerte, tako da smo že prej pripravljali 3 koncerte. Nekako nismo se še seznanili z raznimi pevskimi skupinami, počasi smo začeli spoznavati, mi smo jih vabili. Potle so nas pa drugi spet vabili, tako da imamo res kar veliko nastopov. Zdaj le računam en dober mesec, imamo 6 nastopov, tile občini zborico in tako. Kar predvsejno, pa rade uživamo pri tem. Poleg Čebelic je nastopilo še 7 pevskih zborov in skupin. Skupaj je na odru tako zapelo skoraj 80 pevcev in pevk. Na dogodek sicer povabijo skupine z vseh koncev Slovenije, največ pa z Dolenjske, iz Bele in Suhe krajine, Posavja in Štajerske, saj tam največkrat prepevajo in gostujejo tudi same. Se spoznavamo, včasih smo pri nekaterih smo me gostovali, pa smo jih zdaj povabili, ali nas pa eni tako povabijo, ne, tudi, tako da se nekako menjamo, spoznavamo se, ne. Tudi mi smo v raznih krajih, tako spoznamo, slišimo skupine in jih potem povabimo in radi pridejo. Na dogodku pa seveda ne sme manjkati še ena skupina iz Mirne peči, to so člani pevskega zbora Rožmarin. Rožmarin je pa domača skupina, pevski zbor, pa smeri sodelujemo skupaj, kadar ga mi rabimo, pridejo, kadar oni kaj praznujejo, tudi nas povabijo. To je tako sodelovanje in ti mladi fanti, ki so nastopili tudi, ravno tako so od tukaj. In moramo domače domačine pokazati, kaj znajo. Mirnopeške Čebelice sicer prepevajo že 14. leto, redko kateri dogodek povezan s čebelarstvom pa mine brez njihove navzočnosti. Glavne smo začeli z velikim številom 19 nas je bilo, potem pa nekatere niso mogle hoditi, je bila to obveznost. Mi smo pa vztrajali in pojemo zmeraj, vsak teden vaje, čisto redno. Še poletje, še za dopuste včasih komaj najdemo kakšen termin. Poleti jih čaka prav poseben dogodek, ki se ga še posebej veselijo. Ja, gremo na Evropejado julija meseca. Zelo smo veseli, dobili smo povabile ene skupine. Bomo skupaj šli, ja. Kelce na Poljskem. V glavne stare slovenske pesmi, ne bomo neke tako umetniške pele, ne vem, ampak res stare ljudske pesmi, ki se veliko pojejo, ki so spevne, gredo hitro v ušesa, ne samo nam, tudi drugim. Tako da eni zbor pesmi že imamo, ne? In zdaj bomo, ker gremo 2 skupini skupaj, pa še 2 spet, pa malo bomo uskladili, tako da bomo iste peli skupaj, obe skupini. Dogodek v Mirnopeškem hramu kulture, ki je bil tudi tokrat poln obiskovalcev in obiskovalk, so zaključili s ponarodelo Slakovo v Dolini tihih.